Avtoriteta je namišljeni pojem, ki postane resničen, ko ga jo priznaš. Dokler avtoritete ne priznavaš, je nihče nima nad teboj. Avtoriteta kot oblast sta tako namišljena pojma, v katere so bili ljudje prisiljeni ali ne prisiljeni verovati. Šola, kot profesori v šolah in ljudje izven šol nimajo avtoritete nad ljudmi, če jim ljudje teh avtoritet ne priznavajo. Kot posameznik se lahko odločim, da sem vsem ljudem na svetu avtoriteta in oblast, vendar, če niti eden izmed ljudi ne bo sprejemal moje avtoritete in jo priznaval, niti enemu človeku na svetu ne bom avtoriteta ne glede na moje želje in poskuse biti avtoriteta drugim. Če pa bom svojo avtoriteto vsiljeval drugim preko njihove svobodne volje, da bi jo sprejemali, pa bi počel zločin zoper človeka, človeštvo. Nekaterim pa je uspelo biti avtoriteta drugim. Nekaterim, ker se jim je zdelo dobro, da jim je kdo avtoriteta, drugim, ker so slepo verjeli, da jim je nekdo avtoriteta, in tretjim, ker so prisiljeni priznavati avtoriteto nekoga ali nekaterih nad seboj. Zakonodajna, sodna in izvršilna oblast in njihova avtoriteta so tako, enako kot nekatere druge, le izmišljena in nasilno vsiljujoča avtoriteta. Zato se zelo zgodaj, ko se človek umsko še razvija in prilagaja svetu in družbi, nad njim vrši prisilna indoktrinacija. Ta indoktrinacija mu daje lažnega boga, gospoda, lažno oblast nad njim. Profesor mlade ljudi ni nahranil, ni jih oblekel, ni jim dal strehe nad glavo, niti jih ni spočel ali rodil. Pa vendar se nad njimi obnaša kot avtoriteta stvarnika, ki bi ustvaril svoje slušatelje in skrbel za njih. To avtoriteto nad njimi si jemlje pri lažni državni avtoriteti, ker ne bi mu državna avtoriteta podeljevala avtoriteto nad ljudmi, ki jih v šoli uči. Seveda mu državna avtoriteta zares ne daje avtoritete nad ljudmi. Le on verjame, da je temu tako. Dejansko pa ne obstajata ne njegova avtoriteta niti državna, ki bi bila absolutna in upravičena avtorica ljudem in oblast, vladar. Profesor v šoli se obnaša, kot da ne ve, da so tam pod njegovim učenjem mladostniki pod silo, prisilo in neprostovoljno, saj se njihovim roditeljem grozi s hudimi kaznimi, če svojih rojencev ne dostavijo v šolo. Ne on, ne državna oblast pa v bistvu nimata avtoritete nad ljudmi. Jemljeta si jo, kot da bi bila dejanska, pa čeprav ni. Niti država, niti profesor ljudi nista spočela ali rodila, ustvarila. Človek ima možnost imeti svobodno voljo. Ta pomeni, da se človek lahko po lastni volji odloča, o čemer koli razmišlja. Ko to namesto njega počneta državna oblast ali oblast šolskih inštitucij, pa njegova lastna volja peša in izgublja avtonomnost samoodločanja. Za vas je tekst povedanega besedila pripravil v Prebujenje slovenskega naroda Darko, živa utelešena duša, ki je dejanska in ne iluzorna, kot pa so iluzorne entitete, preko katerih nekateri zločinsko vladajo nad ljudmi.